Wow, koliko nas je. Danes je en poseben večer za nas. Dva meseca trdih vaj, truda, odpovedovanja bomo zdaj zlili v enem dvournem koncertu. In na tem koncertu smo se odločili, da bomo naredili vse drugače, kot v prejšnjih letih. In že začeli se tako. Začeli nismo sami, začeli smo skupaj z Dolinci. In ker vsi v Borovnic vemo, kakšne legende so fantje z vseh vetrov, smo vam za to priložnost še eno skupi vižo pripravili. Zapojte z nami, zariskajte, imejte se lepo.
Zato ej sosed, sosed dober dan, prijateljstvo najbolje te pozna. Ko bi zazvenjen, pa dober je, znam mi to pisem, štrgo li. Ker na ploskite jim, da bojo še enkrat prišli na oder. Ja, tako, to tako. Ja, vse smo rekli, da bomo spremenili. Po dveh koncertih vam danes spet predstavljamo našega novega člana. Dajmo en aplauz za Domna. Ves čas je treba malo spreminjati, modernizirati in slediti modnim smernicam. Zato imamo tudi nov outfit, in sicer narodne noše. En aplauz za narodne noše. Zdaj pa mikrofon dela. In nadaljujemo zdaj na našo skladbico. Skladbico, ki ima na YouTube največ ogledov. Zakaj želiš? Pa pejmo. Says
si na vasi, da kakšno zapojemo si. Zdaj tudi deklina počasi, prišla so bolnico sedi. Ven moj je sedijo nikoden, se sama zdaj kujam doma. Do dom bo šla v pododen, ko videm za izajo tam. Dekle, zakaj želiš, da danes sem le tvoj? Saj veš, da gor na vasi veselo bo nocoj. Dekle, zakaj želiš, da družbo jaz spustim? Saj jaz na srcu srcu lahko naprej živim. Vrnila se bo. Je hitro bil teden okoli, vrnila se k meni je zdaj. Božalost na koče nikoli, ko spil bom zvežal na skrivaj. Dekle, zakaj želiš, da danes sem le tvoj? Saj veš, da gor na vasi veselo bo nocoj. Dekle, zakaj želiš, da družbo jaz spustim? Saj jaz te zdaj v srcu lahko naprej živim. Zakaj želiš, da družbo jaz pustim? Za jasne zgrado srcu lahko naprej živim. Takole smo se odločili, da bomo letošnji koncert s spremembo od ostalih tudi začeli v malo hitrejših ritmih. Tako da zdaj smo imeli polko, sledite pa še dve polkici. In sicer slovenski vojak in ena taka resnična, lepa deklita, ljubijo barave. Zdaj prišel sem tista leta, zdaj prišel sem tisti čas. Ko se zbere van deklita, vsak večer gre k njej v vas. Sem slovenski fan z dežele, za 120 pohlad. Ko zvečer konča se delo, grem so ljubci vas oba. Nocoj pa ljubica ti, nocoj srce me boli. Prišel sem po slovo, k vojakom bojdemo. Še prej, ko se poslovim, ti ljubca srečo želim. Počakaj me do takrat, ko več ne bom soldat. Dragi oče, draga mama, naj ne bo vam nič hudo. Nekaj časa bosta sama, potem bo pa spit lepo. Tane sonce naj ne greje, ko na pot odhajal bo. Rani grem slovenske meje, in svoj ljubi dragi dom. Nocoj pa ljubica ti, nocoj srce me boli. Prišel sem po slovo, k vojakom bojdemo. Še prej, ko se poslovim, ti ljubca srečo želim. Počakaj me do takrat, ko več ne bom soldat. Ti ljubca srečo želim, počakaj me do takrat, ko več ne bom soldat. Počakaj me do takrat, ko več ne bom soldat. Kot rožice dehti, prelesno lepe se celostno mlade. Še niti 20 let, novena ni na svi, pa vendar omožile bi se rade. Majdeke pridne so, po cvetu hodijo, Marjana je od svet najbolj pobožna. Italjana kuha zna, Suzana pik mi da, novena pa me v kamro ne pelja. Kako bi le prišel, tako srce unil, katerikoli štajci devici.
Znajdem se pri tem, ko pridem jaz sem bil. Povem ljudi, imam čisto po pravici. Ste z njegov bom očel, pod okno in zapil. Kar mamici, ki vsa je še mladostna. Morda popičam jo, še ki drugi tako, da eno mi bo dala za ženo. Lipa deklita, ljubi te barame, stani že Andrej je rekel. Brez njih postale, bo se stane bame, in pa že posel odvej. Še ki drugi tako, da eno mi bo dala za ženo. Gremo, lipa deklita, ljubi te barame, stani že Andrej je rekel. Brez njih postale, puste stare babe, in pa še posel odvej. Brez njih postale, puste stare babe, in pa še posel odvej. Hvala lepa, hvala lepa. Zdaj imamo pa eno kako posebno nalogo. Domen, ti si zdaj zaenkrat zaključil. Mi imamo pa zdaj eno tako pomembno nalogo. Se spomnite, kdo je bil lani z nami na vročih fotografijah? Damjan Murko. Letos prihaja v živo med vas štajerski Slavček, ne, slovenski Slavček, največji muzikant Slovenije. On, ki je srečen, ker je moški. Hvala, dajte malo aplauza. Moj angel si, daš mi pot po temi. Moj angel si, zdraviš me, ko me boli. Moj angel si, moja sreča, moja želja, to si ti. Poljubi me, začutim tvoj utrip, daj stik. Duš telesi, duh dotik, naj bo tako. Tako lepo, da bom šepetal v nebo. Jaz sem srečen, ker sem moški, ker ljubim žensko, kot si ti. Da lahko te stisnem obje, drobno in miženo, kot si. Da ti objamem obraz sve dlani in ti priznam, da vse si mi. Srečen, ker sem moški, sem, ker si smalo ti. Srečen, ker sem moški, sem, ker si smalo ti. Hvala. Čak, pa se pa ti greš. Pa se pa ti greš. Izvoli moj koledar. Pa se pa ti greš. Ti nisi Murko. Hvala za aplauz. Ti nisi tudi približek. Mi pokličemo Murkota, Murkota ni. Pa čakaj, mora se pa, kaj zdaj narobe? Sem pa jaz tudi srečen, ker sem moški. Ja, pa ni ti nisi. Se... Sem srečen. Srečen. Srečen sem, ja, srečen. Ampak pismo moč, nisi ta prav, no? Nisi. Kaj nisi? Zdaj ta očala dol, kaj ti ne paše. Tako. Dobro, veš kaj zdaj, če smo že tak, ne? Če smo že tak, da ti povem, za vas, ne, za vas je Murko itak predragi. Zato pa je mene poslal, da v njegovem imenu nastopam tu. Toliko, da se pove, ne. In toliko samo, da že ti to povem. Murko mi je posebej naročil, da naj pozdravim, posebej pozdravim. Mene. Ne, seksi harmonikarja Vida. No, to se pa kar z njim zmed naprej. Čau, srče. Mua. To imaš od Murkota, ne od mene, daš mislo. Skratka, posebej mi je naročil, ne, da naj te pozdravim. Pa, veš, on si želi, da bi mogoče lahko vsaj malo
tvoje gumbke pritiskal. Pa, eno posebno nalogo mi je dal, ne, moram malo te poslikati. Vmes med koncertom bo malo kliknil, ne. Te pa, ti se lepo nastavi, ne, ker... Tako, lepo se mi nastavi, ker potem bo on si eno slikico, moram jaz poslati to direktno, ne, pa si bo on to nad pojstvom si bo gore obesil, veš, da bo imel za spomin. Daj poziraj malo, ja. Še z levega profila. Sve se. Zdaj, vidva pa se zbog ne trudita, ker dobar, Murko ima samo harmonikaše rad. Lej, dobro, sej, če želi Murko ta, meni se ti da lanci super odvodil ta koncert, pa dej še letos, dej moj aplauz. Je še lahko eno za boje pod Murko ta. Dej, ajde, dej, ki bomo šli dolj kapaj. Ne, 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 dajte vi reši, odšpilajte, jaz bom pa še malo vida poslikal z vseh vzornih kotov. A ne, odte več špilal, kako vam je? A zato ti denar je, to je to. Se videli, kako so škrti pubec zradali? Čete, da se bolo zmenite, kak je špilali. Fertik je? In niš lahko grede domov. Hvala lepa, ker se bliz nomi. A zdaj že imate goste? Ne, še ne. Aha, hvala za mojih 5 minut slave. Lahko ti damo očale nazaj gor, ne? Živi nam si narodi, ki hrepe ni dočakat dan, da kodr sonce hodi, prepiri sveta bo pregna, da rojak prozba vsak, ne vrak, le sosed bo, ne vrak, le sosed bo. Po himni se ne potoska. Hvala. Kje ste srčki? Čakaj, pride malo bližje. A glej, srčki so že tu. Pridite srčki, no! Pridite srčki za mamo! Dajte malo aplauza! Dajte malo aplauza! Še večji aplauz, ker skačejo. To so... To je ansambel Jureta Klapovuha. Viš, kak čudno, zdaj gledajo. Vse pa Klapovuh pa zajec, to je eno in isto. Ne? Ansambel Jureta zajca, da bo kul, da vam bo všeč boljše, ne? Tako ste mogoče bolj navajeni, ne? Kaj ti moram jaz kaj postaviti tu? Ti kaj pomagam? Boš zmogla sama? Ja ne, veš kaj pravijo, ne, da blondinke pa to eno pa drugo, ne, ampak ti si meni čist kul, no. Ti si meni čist kul in me nič ne moti, da si zdaj ravno tu poleg mene, ne. Veš kaj me edino moti? To, da moram iti zdaj dol, jaz bi rajši ostal tu, zraven, ne. Ampak, če bo sreča, ne... Jaz smo še 2 ure tukaj. Ti še 2 ure, madonca. Te pa veš, kaj, jaz se grem hitro zrihtat, ker to ti kostum od Murko tam je zdaj zihen, ne paše, ful, ne. Jaz se hitro zrihtam, pa prijem nazaj. Smine. Ok. Ne čakamo garderobe. Skučamo. ansambel Jureta Zajca. Še otrok sem večkrat šel s teboj, zidi vrtov sta na stran, kjer je rasla jablana. Pokazal si z rokom mi drobno vejico, mnogo je cveto vehtilo, razkošno da pomlad.
hodil sem še otrok, nič videl nisem še, da prav vsako cvit je se, hitro zjabla ne ospe. Prav vsak najmanjši vid odnese majski cvit, če rastri se ga potrati, nikoli ne rodi. Oči dolgo mi zbuja spoštovanje na svetov lini, občudovanje. Oči dolgo mi vrača lepe sanje, ki se nikoli ne vrnejo. Murko, to bi bil ti bolj všeč, ne? bom ti dal številko, pa se zmeta. Drugače pa, kar še zvem, ne, je pa tudi to, da ima Tjaša najraje šokobonce. Ha? Ooooo! Pa gres, to se pa lepo pozanima. Ja, izvoli, to je za tebe. Pa tudi ni vse, ne? Koliko vem, imaš tudi rada kisle črve. Ja, povej, je res? Ker oni zdaj ne vejo, če to res. Ne? Verjetno si misli, da si jaz mišljujem nekaj, ne tu, ne? Ne, res. Ja, res. No, evo, šokogon se že imaš, kislega črva pa dobiš tam zade. Odšpilte pa pridi. Čirka ti zrasla je, kar čez noč živ dekle, rad na svet ji dober daš, rad s njo pogramjaš. Čez glavo ti je sin, zrasel živ,
iz koreni. Večkrat kot vrstnika sta, včasih pa kot ih meca. Lito je okrog, vidni kupico, saj dovolj bilo, teh dolgih je mi. Lito je okrog, vidni kupico, lica pojdi spet, plec te pogladi. Drži, drži, tako drugič, tretjič, četrtič.
In tako smo našteli do številke 9, ki smo prišli v Stuttgart. Mi smo bili seveda zadovoljni, ker smo lih za vas še vjeli čas, ko smo prišli gor. Na kar mi odigramo, se pijemo zdaj domov, avto začne spet crkavati nekaj dvakrat. 12. konc. Avto nekam več. Kaj narediti? Kličemo mi v lečno službo, pedolečna služba, utrgamo ročno. Na kar odpade še tesem špihom. No, na koncu je tako zgodil, smo imeli hvala Bogu še starše zraven. V Nemčiji so ostali upokojenc, SP-jevc, ki ste imeli avto, ostali smo šli po domov. Vidiš, kaj se morajo muzikanti pretrpeti? Vidiš, to je skoraj nekaj takega, ko smo mi imeli še starega belega kombija, pa bil že tako malo rjasti, ne? Rjaka je že jedla. Te pa nas je veni noči so nas policaji trikrat stavili. Te smo pa pol tretjič te vprašali, čujem, kaj te zdaj, znamen kaj narobe ali z vami, ne, tretjič to nas že stavili. Te pa on rekel, ja, kombija bote mogli meni, od tolo ste sumljivi. Ja, verjetno so mislili, da smo koki begunci. Evo, z nami je ansambel Čepon, ki bo najprej zaigral Upanju se ne odrečem. Potem še bo ena, potem pa ta tretjo bodo zaigrali skupaj z ansamblom Rivala. Pa dajmo, Čeponi, akcija! Ooh.
Zdaj povem, da lepo pozdravljeni vsem v Borovnici. Všeč nam je, radi pridemo sem, predvsem zaradi vas, dragi poslušalci, in pa tudi zaradi varne hiše, ki je imate tukaj čez cesto. Smo mogli takoj probati. Drugače pa zato ne, vi že naslednjo je naš harmonikar Komi najdel pevko našo Jančka zdaj v Borovniški. Tako da smo priklicali jih 10. In sicer prej so bilo vse zakon, pa povedal naslov, horjulke so za žurke, je pa ni najdel. No je, Saša, Savičan, ko našla edina, ona je prišla pomagat. Tako da, napravo Sanjo. Pametne, ki pravijo, da kvintet ni za uporovnico, ne. To zdaj je še eno super sodelovanje. Ena Avsenikova polka. Za vse vas, ki ste si vzeli čas, da ste prišli med nas, prijatelji, ostanimo prijatelji. Vrati se vsi mi pejmo, saj pisem družina. Če bi to ne bi, kako priliže se, saj arde si, kada si čisto sam. To riža vas, prijatni mladi lik. Ko riju vesel, razigran je naš svet. Ostanimo prijatelji, najbolje smih kot tistih dni, ko zbranje vsi prijatelji, smo do noči prebivali. Ostanimo prijatelji, zdaj naj velja beseda ta, tisti naj družko žal živi, še dolge dni.
prebivali, ostanimo prijatelji. Znaj da i velja besidan dan, izližaj društva nam živi še dolge dni. Ne reci nikdar, da nisi ljubila me.
Veste, katere so tri laži muzikantov? Ta prva je žena, v tebi sem srečen, ta druga je meni ni za bogatijo, mi gremo pa zaraz ta tretjo. Le ti si edina, le ti si edina. Ja, tako pa če, ne? Hecam se. Srci si začarana mi, poljubjo pujem kot kupica vina, od sreče se meni vrti. Le ti si edina, le ti si edina, srci si začarana mi, poljubjo pujem kot kupica vina, od sreče se meni vrti. Tukaj med vami je en gospod, ki se mu reče Zvetkov gospod, ki vsakič veseljem pride, vsakič mu ni problem, da bi prišel, z veseljem pride in dom se tukaj na koncertu. Jaz mislim, da on že točen dober ve, kdo je to. In to je gospod Mrak, en aplavz za njega. Seveda, hvala tudi vam, ki nas prijete podpirati. Od mejhenga, ki smo skup začeli, so se eni norce delali. Ne, kje pa boste, kje pa boste. Evo, zdaj vidimo, da dan smo prišli z eno tako voljo do dela in nobeno se nismo pustili. In hvala vam, da ste danes prišli, da ste nam pokazali, da vi to tudi spoštujete, da prijete poslušati. In hvala še enkrat. Če je zadnari, ne bo. Ne, mi nič ni zveze z narom, pa nič z, niti z morgutom, ni več nič zveze. Tak, ne bove, kaj je, se ti si moj prijatelj, ne? Sem. Pa si res pravi prijatelj. Ja. Kaj bi mi posodilo, 100 evrov? Kaj se to prijatelj? 100 evrov, pa nikoli več ne vidim, ne?
Tači, si rekel, da si moj prijatelj. Lahko sem prijatelj, sam pri nari, pa ženska se po vse konča, svali, da je tako to je. Aha, a ti meni obratnosti. Vseba, če ni fošije, je za vse zadost. Zadost, aha. Kaj nič ne pa, mogoče vprašam naslednje, kaj prihaja naslednji ensambel, mogoče imajo oni kogi ljudje za posode. Krimski lisjaki so z nami! Ove kubece! Že lansko leto so bili na tem odru in spet se vrčajo. Jaz vem, zakaj so prišli. Zato, ker so meni so 100 evrov dolžni. Zato so prišli. Drugače pa, evo, krimski lizjaki so taki preprosti, prosti kmečki pubeci. Ja, pa je, da vsi prihajajo z kmetije, tam sem čul, ne? Pa je, da radi smreke podirate, ne? Ja, tako da, za vas bi bila ta prava ona, ne? Moj ata je smrekar, pa smrekar sem jaz, on smreke podira, dekleta pa jaz. Je to pravo, ne? A ja, čekaj, okay. Veš, kaj tu je? Je vse prav, kaj sem povedal. Sam smrek veliko podiram, pa tudi tega drugega. Sicer malo manj, ampak radi, zelo. Podirate? Ja. Vse prav tako? Ja. Veš, zakaj se podira? Ja. Pa si ti kaj vprašal žensko, če ima gradbeno dovolenje? Kako? Če ima gradbeno dovolenje. A gradbeno dovolenje? Ja, svojte. Ja, verjetno ga nima, ne? Ja, zato je, da se podal, ne? Veliš, to so pravi krimski lisjaki. Pa ni... Vaši vsi fotri so lisjaki, mislim, smrekari. Tvoj voder ni, ne? Tvoj voder je pa kuhar, ne? Vojski. A tvoj voder je vojski? A beži, te pa... Tvoj je kuhar, veš, da njegov je kuhar, ja. Ker on pa si boje, moj ata je kuhar, pa kuhar sem jaz, on paprike fila, dekleta pa jaz. Kaj pa, tvoj voder? Tvoj pa je zobar, ne? Zobar je bil je zobar, ja. Zdaj pa ima him zobe, pa mora več biti. Zdaj pa on pa pravi tak, ne. Moj ata je zobar, pa zobar sem jaz. On luknje plombira, dekleta pa jaz. Pa pa ti, zdaj pa že samo ti, da vedeš ti. Tvoj pa tišla, ne. Moj ata je tišnar, pa tišnar sem jaz, on zibel ela, tece pa jaz. Krimski lisjaki, prevo! Ja, en let dobar večer sem skupaj. Zdaj, kako kaj je tako govoril, bom jaz bolj kratek. Spet z veseljem smo se od vanj podobili livade. Za vas smo zbrali dva prelepa komada. Eden je bolj počasen, en pa vesel, začeli bomo pa kar bolj z nežno glasbo. Ljubil nas
slišim tisto staro melodijo. Me pri srcu rahlo zavoli. Tako ne spomini, decembra se dostkrat spominjamo, kakšno preteklo leto bilo. Zdaj pa še ena hitra, vriskajte, ploskajte, vsi jo poznate, pa primer na letnemu času. Spet snaka zima je v poste prišla, zdobje korilo, molila se sam. Kričejo priči, veselo na plan, čaka že zlitska raba. Stare in mlade, na snim se hodi. Zimskih radosti prišel je spet čas, sreča veselja med nas. Dor pa zaljubljen je tam, kot mi par, srček poslušam, kako ropota. Vice ne smeti na zimo in mraz, kdo zunaj dela v bogaz. Kadar ljubizen močno zagori, bože ledine na ognih topi. Če pa ti je zaljubljen, v njega ne klič, zima ne more prav nič. Hey! Thank you.
To pa so pravi lisjaki, Madonca, imajo bile lisičke tu med občinstvom, kak so liskale. Ja. Sedaj pa na odre prihaja tisti ansambl, ki je danes skupaj z ansamblom Levada otvoril današnji koncert. To je ansambl Dolinarji. Sami postavni društni kumeci. In sicer začetek delovanja Dolinarjev sega v december leta 2010, ko se je bratoma Davidu in Denisu porodila ideja o ansamblu. In ker Denis in David prihajata iz Dolenje Nemške vasi, to je tam, kjer se je rodil tudi Lojze Slak, sta nekak rekla, pa tudi mi, da bi rada imela taki pravi ansambl s štiriglasnim petjem. Evo, zato sta med svoje vrste povabila še kitarista Klemna, ki prihaja iz okolice Turjanka, je tak? Ja, pa pevca drugega tenorja Denisa, ki prihaja iz Beltince v Prekmurju. Kaj si, no, ti si dolčko rišel. Dajte, aplavz potem! To bo rekla, Mero, po domoče. Res problema, pa če iznati. Če povej zdaj ti do tem ljudem, kak se reče, kda greš po jajce v trgovino? Ja, v Beltince pravimo, gledeš v trgovino po bilice, spotereš, spečeš, popiješ, ne? Ste ga kaj za razmili? Bi potno mi se nucali, ne? Ja, tak je to prek Murje, to že blizi Mađarske, tam pa tak tekneš, pekneš, žitko tekneš, ne? Ej, fanta, jaz ne sem za spoko. Ja, evo, nisem še predstavo zadnjega, to pa je pevec prvega tenorja, Mario iz okolice Sevnice. Ja, čuj! On je pa tam z tih znanih krajev, ker zdaj Sevnica postaja veliki turistični kraj, ne? To je, ja, rojstni kraj Melania Trump, prve dame Amerike. A, kak se zdaj počutite, kaj tam? Ti fajn, zdaj se nam želi narediti. Little. Ja, tam je to. Po kružišče imamo malo, da bo po trom pršo tam vim. Da bo lahko se malo v krok vozil, little. Ja, skrej, tako še okolj pomagal. Jo, gled, svaka čas, se pravi, se dela na tem. Ja, zelo se razvija. Razvija se. Na okružni, jaz prvič videl te kružni z zaporni. Z rampo, ja. Ja, z rampo. Kako te razgledal? To verjetno za limuzino od Trumpa. Pa na upravo, to pa na ušel polovini, ki bo že na pravo. Pravi mubeci, sve tudi Dolinarji, in evo, s prvim komadom vam bodo na dušo pihili, s drugim komadom pa bojo rekli, da sta zavedno prijatelja. Evo, pravi prijatelji, ansambl Dolinarji. Dušo bi ti pridal, da ne postane svet, da z njimi bi zanikal, da tvoj prlepi svet. Prijel bi te za roko, da se nam zradi, že dolgo jih nobena grila ni. Na ples bi te povabil, a krive imam noge, in čisto sem pozabil, kako vrniti se. Začni bi te osvajal, a najko me je sram, zato ne gledam te skrivaj sam. Mogoče pa te hoč, vzamem se v roki, obličem se lepo, počišem si vlasi. Pod zvizdni pivom pak, pričaram noc za dva, in te vprašam, če moja bi bila. Thank you.
napisal, a piše pregrdo. Če bi srce narisal, področje bi bilo, domov bi te poklical, kripal je moj glas. Izdi se, da za to sploh ni še čas. A moj trco bi sklizal, a vem to za meni. Saj če sem previsoko, se v glavi mi zvrti. Prinesel bi ti rože, a jih ne znam izbrat. Zato bom še naprej sam hodil spat. Mogoče pa nekoč vzamem se v roki, obličem se lepo, počišem si glasi. Pod zvezdnim nebom pa pričaram noc za dva in te vprašam, če moja bi bila. Pa pričaram noc za dva in te vprašam, če moja bi bila. Hey! Ena malo bolj resna. Gremo dnes. Takrat spoznal sem te, ampak stilo se je kot da čisto nit poznava se. Najbrž je pisalo v zvizdah, da se bova sričala, da če solze in nasmihe bova druge šla. Morda bil moj svet brez tebe, ni bolj slikam, ni povrat. In spoči bi se prebujal, ne pa v druge in zaspal. Morda nosil bi kravato, ne pri enim punci spal. In pa da bi bil bolj resen in da bi se manj smejal.
Za vedno prijatelja. Ja, tako imate ravno prav pasov na današnji večer, ker nekako tema tega koncerta je prijateljstvo. Kakršno koli prijateljstvo, ne? Lahko je zato prijateljstvo, lahko mi dva prijatelja, ne? Lahko sem jaz prijatelj z prijateljico, ne? Ali pa bilo kako, ne? Tako da se da o tem marsikaj povedal, ne? In jaz sem tudi imel eno tako prijateljico, bi lahko rekel, ne? Samo jaz nisem vedel, kako bi se tudi stvari zraven spravil, ne? Sem prijatelji tudi to delajo, ne? Te pa sem pač vprašal mojega strica, ne, kako to kaj gre, ne, pa kdaj bi bil pravi cajt, jaz nisem vedel, če je zdaj že pravi čas, če sem jaz zrel za to, ali ne, ne. Pa stric pravi, veš kaj, pubec, ti lahko greš v deklini takrat, ko bo štel luleka do koleni. Pa bo jaz tako gledal, rečal ga mu, pa jaz to dol gledam, pa merim, Madonca pa to. Ja nikam ne gre, pa vlačim, pa nič ne pomaga. Te pa, ker imam tako fajn prijatelja, pa je rekel, veš kaj? Jaz pa vedno do kolena. Jaz samo dole počepnem, pa do kolena. Veš kaj pa sem jaz rekel? Naj je, kak je. Jaz pravim tak, bolje mali pa veseli, kot pa veliki pa blesavi. Manji drugi, da. Možeš jesti, ki bojo pri prijateljstvi. Tudi mi imamo enega prijatelja, in sicer pri zabavnih skladbah je z nami še en član. To je naš Jurko. Dajmo en aplavz za našo gobico. Jurček. On je z nami na vseh nastopih, on vidi vse nočije, ki jih mi delam. Pa tudi špila, ne? Ja, bobne, na bobnih se. To si je malo zmatan zaradi tega, ker smo včeli do 5 zjutraj igrali v Litiji, tako da pač malo mu čistka pleča, drugače pa čisto redo pa. Mi smo v redu, oni pa zaspani. Mogoče pa tiste kobice mora jedo. No, sedaj vam bo ansambel Levada predstavil še nekaj zabavnih skladbic, tako da se pripravite. Mogoče se boste malo stiskali, ne? Ja. Zakaj pa ne? Tema je, nič se ne vidi, tako da... Itak pa je, danes pogovarjamo o prijateljstvu, ne? Tako da se lahko malo objamemo in se imamo radi, ne? Tako. Kasneje se bosta na odru pridružila še Nika in pa Nec, tako da bo zelo zanimivo. Gremo, akcija Livada! Videla si, da skriva
dom. Slidio druški, nisam te izgubil, korega si več mene bol. Povej mi, Marina, zakaj ne poznaš me več? Povej, Marina, zakaj umikaš pogled v imenu moje i tvoje mladosti? Povej mi, zakaj? Povej mi, Marina, zakaj ne poznaš me več? Povej, Marina, zakaj umikaš pogled v imenu moje i tvoje mladosti? Povej mi, zakaj? Čez jutri sem in vse preveč očitno sti, da bi bolje bilo, če ga ne bi bilo. Samo žalost. Sami bivši ljudje, le še marketing in deficit srca, do menih pisev več, še vreme je za vraga. Ko pa prideš ti, se ne boj, mi razjasni, kako da leti, se mi san, sve ime ti drzdi. Ko pa prideš ti, se ne boj, mi razjasni, če zori rava, si že mi pogled zoričke ga obila. Takole, kot smo že rekli, rdeča nit našega koncerta je prijateljstvo.
in na našem prijateljstvu bi lahko veliko govorili. Nejce je bil v bistvu leto z nami došče na odru, namreč avgusta je bil naš David v Ameriki, je Davida na domešču, oktobra sem jaz operacijo Slepiča, je mene na domešču, zdaj ne vem, kdaj sem začel učiti harmonko, da bo še videl na domešču. In sicer ne bi je zelo všeč tale verc iz naslednje pesmice, zato smo tudi izbrali. Veliko so govorili o našem koncu, tole verc v bistvu piše. Slej ko prej se vsaka zgodba neha, slej ko prej se svet total podre. Ko ni nam več do solz in ne do smeha, zgodba nova zopet se začne. In ta zgodba se piše danes na tem koncertu skupaj z vami.
paše včasih malo, paše malo tak tišine, pa če je malo mir, ne? Je fajn pa, če je malo mirno, se tak malo zrelaksiraš, si odpereš pivo, pa tak si misliš, da si nebes, ali pa namolim. Tak je fajn, kaj tak je mir. Samo kaj če, to so samo pobožne sanje, če to je taki nemir, to je ansambel nemir! Ansambel Nemir deluje že od leta 2006, kar pomeni, da letos praznujejo svojih 10 nemirnih let. In v teh letih so dosegli že skoraj vse. Zmagovalni valček na festivalu Slovenska polka valček 2013. Na Vrbrškem festivalu so odnesli vse, kaj možno. Zlati zmaj, plaketa Vojzeta Slaga za najboljšo izvedbo, nagrado za najboljšo skladbo po izboru radijskih postaj Slovenije, pa še nagrado občinstva. V Tujskem festivalu so prejeli Korenovo plaketo za najboljšo vokalno izvedbo, pa nagrado občinstva, pa Orfeja za rod strokovne komisije, pa aleluja, pa to se ne konča. Pa kaj se ne? Jaz mislim, da imate vi neke veze. Vi je zdaj tote na glavni. Jaz mislim, da imate vi neke tote komisije podkupljene. Ha. Ja, kjer imate jih skoraj dr, neče če kaj dobiti. Za našem cajtnik. Pravi, imate. Ja, recimo, sem dobit nas noče. Smo se mogli matrat zelo. Pa urit list. To znamo pa dobro. Čakaj, malo to zdaj, kak ti misliš, dobente noče, ženske noče, ne? Če pa veš, kak smolar pravi, če te ena noče, te pa druga hoče, se mi po tem je problem. Kliko tem je problem ta tretna, ne, na mesto je prva, druga, pa pa Joži Tomazat čaka na te. Ja, predlagam, da vam kar prepustim ta oder in bodite nemirni, tako znate biti. Ansambel, nemir! Zove mi jo.
prav je že daleko mla, in če prav nisem več isto mla, čutim, da me imam srčno rad. Hvala lepa, ampak moram saj zdaj le pozdraviti, da pravilno je, ponavadi ljudje pozdravimo, ko prijedemo nekam, z njim smo pa že kar nekaj škrati, še zdaj nisem rekel dober večer. Dober večer vam želimo, člani ansambla, ne vem tukaj le v tej lušni dvoranci, ampak brez ansambla Livade tudi nas ne bilo tukaj, dejte en velik aplauz za njih. Povedal, da so oni fest fobije, tako da vse slavske punce potem bojo autograme talaj tam le v privat sobi, če je kjera frej. Fantje so. Neč mi imamo veselo z glasbo naprej, zdaj z eno peč, ki bo bolj poskočno, bi se poročila z mama. Časa moj podpis, pri tebi postelji, pa se če bi bi moj odpis. Lagal bi, če bi rekel, da bi ni bilo lepo, zdaj skoraj nič bolilo ni in ni bilo hudo. Če bi so zadali, da si ne gledala za nas, še slate konkoruze je postal preznil in star. Je skrajni čas, da vprašam, če gre z mano predvor, tak pa bi se poročila z mano, bi me imela za Boža. Veš, moja mama rada vpraša bi, Thank you.
vprašam, če gre z mano pred oltar. Pa bi se porodila z mano, bi me bila za Boža. Viš moja mama rada naša bi bila. Pa bi se porodila z mano in nosila prsta zna. Želje imam, ti želje samo, i rad da se spojijo. Veliko različnih želja je med nami, zdravje sa srečom, ljubizem ne rad. Na tebi ostali, brez upanja sami, v žarkosti našli bi smisel in čar. So eni bo skromni, a drugi želijo preveč, da lahko jim spomilo. Priden zaspijo, vedo, da tri želje postavljam na vse. Tri želje imam, tri želje samo, v sebi izkrivam posod. Da dom, domovino in mojo družino preslavi bi čuval Gospod. Tri želje imam, saj več ne želim, bom sam že naprežel tako. Yeah.
bilo, zavijamo do njino bilo, do konca mi. Si yo puedo sabriscar. Pa to je pravi ansambel, nemir, pravi nemir so naredili tu, v celi dvorani, nemir od nemira. To je, da nisem prej dokončal, ne, ko sem jaz pač prišel tudi do tote situacije, da se zgodi med tisto mojo prijateljico, ne. Jaz sem dejansko prišel do tega, ne, da zdaj pa bo akcija, zdaj treba, zdaj je čas, ne. In jaz pač sem pripravljen, pa pravi, veš kaj, kaj sem jaz res prvi, ne, ki bo zdaj spal s tabo, ne. To ona pravi, ja, če boš spal, te boš res prvi, ja, ki bo spal s tabo. Dobro, te pa spravi, dobro, samo veš, jaz imam takega kot dojenček, ne. Te pa ona pravi, pa sem meni velikost ni pomembna, ne. Dobro, te pa se sleči, ne, ona da vse sebe dol, te pa pridem jaz na vrsto, ne. In kak se dohlače dol, tam je ona zbežala stran od mene, ne. On pravi, jo, kaj je narobe, kaj je zdaj narobe, ne. Ona pravi, ja, če pa si rekel, da imaš takega kot dojenček, ne. Jaz pravi, no sedaj pa je kot dojenček. 4 kile težki pa 50 cm dolgi, ne. Kot dojenček. Ja, tak je. Iskreno ste povedal. In tak bodo iskreno povedali tudi naši livadarji, ki bodo zaigrali čisto novi komad, iskreno mi povej. Skupaj sva sanjala tisto poletje, skupaj po travi navidela cvetje, ruža najlepša bila si ti star. Počala se srečno, morda ta ljubizem bi trajala večno. Z drugo bom sanjal po svetu poletje, drugo bom ljubil in nosil mi cvetje, a nikdar pozabil, kako sem tebi. Srcu bom nosil vse, kar sem obljubil. Saj, če iskrenost tvoja bila bi vrlina,
skudba konča se srično morda ljubizem i traja na vično. Tako je. Iskreno vam iskreno smo povedali. Iskreno ste vi povedali. Vi ne pravite, dejte nam mir, ampak rečete, dejte nam ne mir. In mi smo pripeljali en sam prvi mir. In še enkrat bolj z nami na vodu. In sicer imamo za zaključek pripravljen še en venček, tako kot lani. Začel se bo pa z malitko za malitko. Tukaj med nami je ena malitka, ki dobro ve, da je tukaj. In ona si je zaželjela malitko. Tako da, kaj ne še govorim. Dajte en aplavo, da se vidi, pa štima, pa gremo. Treba si živo pri, da najlepša je. In da sve, da je upanje, da mi okrce odpre. Dokaz zdaj čuti mi srce, lažje v mraku se povi. Zato to noč bom vasoval, volokno se podal. Marjitka, Marjitka, počakaj do noči. Don't stop.
tiho bimo, vse bo za vimi ne da. Moj lan, radi dio, zavriskal pa nič je vrtani. Moj lan, radi dio, nič na den je dobil za spomin. Moj lan, radi dio, radi na kvan spoznal je dekle. Moj lan, radi dio, zdaj govim še ne v gori. Zdaj slovinec rad ima, ti domače miže.
svoje vrde je tamo iskočilo. Rožite. Prej sem se temu gospodu že zahvalil, zdaj se bomo zahvalili še svojim najbližjim. Hvala vam še enkrat, da ste vsi prišli. Da ne, nikamo še ne hodili, da bomo še eno skupaj zapeli. In ta bo zelo težka, tako v dolini tihi, ne vem, če jo poznate. Tako na nas ne bomo tudi svojim staršem. Da se jim zahvalimo, da nas trpijo, ko v pol noči nabijamo bobne, ker ni najlažji, verjemte, da ne. Da nas podpirajo, ko pridemo pozno domov iz špila, pa smo tečni naslednji dan. To ni lahko. Verjemte mi. Pol pa še za vse, ki nam nudijo za pomoč denarno in tudi, ko so nam vedno v podporo, ko zgubimo smer, nam povejo, da smo na pravi smeri. Tako, kot ste nam tudi vi danes povedali, ko ste prišli na ta koncert. Tako da, rožice za naše starše. Tako da, če si kakšna punca, pa želi kakšna rožica od nas, nekaj pride, da je odkupila. Potem... Ne, tipo. Potem gre zahvala vsem sponzorjem in donatorjem od nas, pa Kramžar, ki je ljudi... Dajte en aplav za take ljudi. Manj je takih. Ljudi je svaki otiček, ki tako da lahko. Ja. Potem za Urha, ki nam je lan tiste lepe pa v štirne štimu, letos pa to vedno zavesno še malo dalje. Noč, gremo še eno tako, ki jo vsi poznamo. Zdaj je že živčki so šli mi, tako za... Nam se že fučka. Yeah.
Pravo prijateljstvo gore premika. Ne more biti vprašaj in ne klicaj ali tika. Hvala lepa in lepe še naprej. Lahko noč!